To je bila pravzaprav druga seja vlade. Jaz sem bil tudi v vladi 2004-2008, ko nas je bilo ministrov, kako bi rekel, za polno mizo, zdaj nas je za pol mize. In moram reči, da se stališča razprav, se stališča debat, se stališča tega, da teče nek vsebinski dialog, se kaže ta odločitev o zmanjšanju števila ministrstev kot dobra. Čisto se stališča tega, koliko ljudi lahko pri nekih vprašanjih v neki razpravi, koliko jih imate lahko za mizo in da je ta razprava še vedno vsebinska in da se vsi čutijo vključene.